Dvignil roke in seveda še začel slaviti ta velik uspeh, torej naslov državnega prvaka. Aleš Humar tudi v cilju, mislim, da če je vse, vse v redu, potem je seveda Aleš tukaj brez dvoma, novi zmagovalec Relija v Idriji in državni prvaka kaj še sezone. Torej Aleš je bil vse v redu na teh zadnjih in dosti preizkušnji. Ne, predstavnike, da so v poti koče brez, predstavljajo na 4.5,